Danes bo pa ena čist huda žarka. Kaj bo? Žarka, žur ob žaru. A sem rečel, včer smo ga pa ful žaral. Žarka pač. Čista žarka. Odkri žar ponudbo z žar legendami. Od ponedeljka v Lidlu 20% popusta na izbrano sveže meso za žar. Naprimer piščančja na bodalca ali na bodala 2,75 €. Lidl, preprosto več za vas.